Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni. Tako prazniki so za nami in pota so že utečena. Najbrž smo že vsi veselo v službah, nove skrbi so pred nami in seveda novi načrti. Prav se nam je zdelo, da danes, kar takoj v prvi oddaji po novoletni, v goste povabimo župana občine Središče ob Dravi Jurija Borka. Lepo pozdravljeni v naši družbi. Dobar dan in lep pozdrav vsem gledalcem kabelske televizije Ormož. Najprej vam seveda želimo vse dobro v novem letu. Želja, čestitki in vsega je seveda bilo izrečenega še in še, ampak mislim, da še vseeno vam tudi leži kaj takšnega na duši, kar bi želeli povedati svojim občankam in občanom. No, vsekakor, kot ste dejali, čeprav smo že preko novega leta, smo pričeli tudi v letu 2018 že od srede tretjega z delom na naše občine. Vsekakor bi to izkoristil, da se nazadnje našim občankam in občanom, občinski upravi, svetnicam, svetnikom, odborom zahvalim za dobro in sveta konstitutivno delo v letu 2017, kjer smo nekako realizirali tisto, kar smo zastavili. V novem letu 2018 pa seveda želim vsem skupaj veliko zdravja, veliko uspehov, dobrega sodelovanja in seveda vse tisto, kar si sami želimo. Ste pričakovali novo leto oziroma ste čakali novo leto na kakšen poseben način v vaši občini? Se je kaj pokalo, se je kaj posebej slavilo? Ne, nekako nekaj let nazaj smo tri leta zaporedoma imeli torej ob novem letu na trgu to praznovanje, nekako zadeva se ni najbolj prijela, nismo sedaj planirali, torej tako da ni bilo na v središču nič, sam pa sem tudi torej pričakal novo leto doma. No, kako pa doživljate vi osebno recimo ta praznik, te praznike med Božičem oziroma sam Božič, pa potem seveda novo leto, se vam zdi to kaj posebnega ali so to dnevi, kot je običajno? Glede na to, da nazadnje delali smo tam do 28. 29. 30. v petek, ja, seveda so neka pričakovanja o praznikih, ampak nazadnje vedno tiste skrbi že za naprej pa za nazaj ostaje, tako da, ne vem, pri mene osebno nimajo več ti prazniki toliko tega čara, je pa to vseeno potem priložnost, da se malo z družino, da je kakšni dan podaljšan doma, vsekakor pride prav malo za počitek, pa potem, kot smo rekli, z družino, pa s kakšnimi prijatelji. No, kot župan ste gotovo imeli veliko skrbi v teku celega leta 2017. Po čem pa si boste leto 2017 najbolj zapomnili? Kar se tiče nekako plana ali pa realizacije proračuna, kajti na zadnje gledamo tiste delo občine skozi tisto, kar si zastaviš, tako na področju recimo odlokov, vsega drugega, potem tudi finančno investicij, smo zadeve realizirali tako, kot smo jih zastavili. Neke manjše zadeve še na dveh investicijah urejamo v teh dnevih. Drugače pa seveda, zopet je bilo kar pestro leto, čeprav nekih velikih investicij nismo imeli, smo pa kar nekaj zadev na področju upravnih zadev, torej spremembe odlokov, prijave na las, razpise, prijave na en velik projekt okoljski. Tako da ja, je bilo kar pestro leto in smo nekako realizirali tisto, kar smo si zastavili. No, fino, čestitke, lepo je to slišati. No, kaj pa bi recimo od vsega tega, kar vam je uspelo realizirati, izpostavili? Vsekakor sta bile za nas dve malo večje investicije, pomembne v letu 2017, to je ureditev trga Grabe, kateri je sedaj seveda po prenovi dobil čisto drugo obliko, lepšo. Neke malenkosti so še za dokončati. Ta projekt smo zastavili torej v smislu tega, da tudi trgu Grabe damo neko novo, lepšo obliko, zagotovimo parkirna mesta, neke malenkosti so še ostale. Druga je bila ureditev občinske hiše z okolico, tudi to smo realizirali. Bilo je še nekaj manjših zadev po dvoranah, nekaj dveh ulicah smo uredili, javno razsvetljavo, neke moste smo dogradili. Tako da nekaj manjših zadev, ampak vsekakor pomembnih.
Drugače pa, kot sem rekel, smo delali na razpisih LAS-a. Pričakujemo seveda, da bo leto 2018 tisto, ker bomo dobili potrditve. Ne gre za velike projekte, gre pa sigurno za pomembne projekte. In pa vse tisto, seveda, kar je potrebno odmeritve, cest ponovno, torej temu dajemo pozorno, vsako leto odmerimo kar nekaj neurejenih cest, če se tako izrazim, in vse druge zadeve še. Gotovo pa vam načrto tudi ne manjka za novo leto, za tekoče leto 2018. Proračun za leto 2018 smo svetnice in svetniki sprejeli 22.12. na zadnji seji v lanskem letu. Kar se tiče torej samih investicij, moram reči, da je seveda zadeva slaba. Zakaj? Kaj te vemo, sami prihodki občine skozi glavarino in drugače se ne dvigujejo, obveznosti če dalje več. Seveda, to je posledica naše demografske slike. Če dalje več imamo ljudi v domovih, kjer mora občina financirati. Vrtec smo morali dvigniti ceno. Za spremembo zakonodaje plačne se v nekaterih zavodih so se dvignjale plače in tako naprej. Tako da seveda to rezultira to, da seveda vsako leto ostaje manj za investicije. No, vsekakor smo nekako v mejah dovoljenih finančnih zastavili program in proračun tudi za letošnje leto in bomo ga seveda, sem prepričan, tudi realizirali. Koliko pa znaša proračun občine Središče ob Dravi? Proračun je na odhodkovni strani nekaj malo več kot 2 milijona, na prihodkovni malo čez 1 milijon 900. In torej, če omenim, da imamo investicijskega dela 300 tisoč, to pomeni samo 15%, vse ostalo pa so torej tiste zakonske obveznosti, ki jih občina seveda mora kot prvo zagotoviti, kar pa ostane pa potem investicijski del. No, vse ostalo pa potem se je treba prijavljati na različne razpise. Kako je s tem v tem letu 2018? Imate kakšne načrte v tej smeri, da se prijavite na kakšen razpis? Obstajajo sploh tudi v tem letu kakšni razpisi? No, vsekako, kot vemo, v prvi finančni perspektivi, ki je trajala do leta 2015, je naša občina bila izredno uspešna, saj smo kar veliko nepovratnega evropskega in državnega denarja počrpali. Druga perspektiva traja dejansko že 3 leta, prevesila se v četrto leto. Konkretnih nekih razpisov ni, niti infrastrukturnih. Kot sem že omenil, imamo možnost prijava na te lokalne akcijske skupine, ki smo jih ustanovili te občine. Gre sicer za manjše projekte, ampak pomembne. Tukaj še čakamo razplet tako prvega razpisa za kmetijski del, kot drugega dela, tako je regionalni del. Vse pa ti razpisi potem nadaljujejo v letu 2018, tudi 2019 in bomo se torej poskušali na te razpise prijavljati. Skupaj z 3 občinami ob reki Drave in pa Mariborsko razvojno agencijo in Zavodom za varstvo narave Maribor, pa smo se v lanskem letu intenzivno delali na projektu Drava Natura, ker želimo tudi kar nekaj zadev prijavljati, to pomeni odkupe zemljišč, ureditev animacijskih točk in tako naprej. Seveda gre za 100% financiranje in seveda vse take zadeve, čeprav teh razpisov res ni dosti, se poskušamo prijavljati, kajti ob pomanjkanju tega investicijskega denarja so ta nepovratna sredstva seveda dobrodošla in lahko torej obogatijo tiste investicijske ali tudi drugi del občine. To pomeni, da si od Krajinskega parka kar veliko obetate, ne, v občini? Ja, sigurno. Vendar moram na žalost povedati, da je na zadnji seji 22. odlok v Krajinskem parku od strani svetnic in svetnikov bil zavrnjen. Ne. Mi smo, moram povedati, da seveda sama ustanovitev Krajinskega parka ne pomeni prvega branja v mesecu juliju, javne razgrnitve, potem javne predstavitve v mesecu oktobru v dvorani Sokolana in sedaj drugo branje ali pa sprem. Na tem projektu, če se tako izrazim, ker to je projekt, smo delali za našo širšo delovno skupino 2 do 3 leta. Sestavili smo se, ta delovna skupina je bila sestavljena tako iz svetnic, svetnikov, občinske uprave, na čelu z mano, predstavnikov kmetov, lovcev, ribičev. Mi smo nekako skozi te delovne sestanke
skupaj z Zavodom za varstvo narave Maribor, z Društvom za opazovanje in pričevanje ptic, poskušali za to delovno skupino razjasniti, kaj pomeni krajinski park v smislu prepovedi, to je bilo ključno seveda, ker je to ljudi najbolj zanimalo, kaj pa nam seveda ta zadeva tudi prinaša. Skozi strokovne podlage in skozi delovno skupino, ki so bile predočene na zadnje lanskega leta, preden smo šli seveda v mesecu juliju v prvo branje, smo se te zadeve, vse jaz sem tako smatral, do dobra seveda razjasnene. Torej, seveda je zanimalo predvsem tiste, ki tukaj obdeluje ta polja v drugem, tako imenem drugem pasu, ob reki Drave, ne v reki Drave. Je bilo jasno, da seveda način in pa možnost kmetovanja ostaja ista, kajti to je že področje v Naturi 2000, za katere veljajo določeni zakoni, tudi zakon o varstvu narave. To je ena zadeva, druga pa je potem, da seveda smo mi programe LASA in ta okoljski velik projekt, ki ga vodimo občine ob reki Drave, vezali na ta krajinski park. Svetniki so seveda to zadevo zavrnili, sicer moram reči, da sem razočaran zaradi tega, ker seveda nisem dobil odgovorov, kateri bi mene prepričali, da ta zadeva ne pije vode. Seveda je to vse skupaj povezano s tem. Ne samo zaradi tega, da mi mogoče teh projektov ne bi mogli brez krajinskega parka izvajati. Nekako je krajinski park tisti osrednji del, na katerega bi skupaj z občino Ormož, občino Sveti Tomaž, vodimo neko skupno strategijo razvoja turizma, ponudbe, tudi preko programov LAS, preko nepovratnih sredstev in seveda sam krajinski park je dodana vrednost v naše občine, v tej skupni strategiji in skupni blagovni znamki. Pomeni pa tudi nekaj, torej, če bomo razvijali turizem, če bomo razvijali ponudbo v središču in ob reki Drave, brez ureditvenega načrta upravljanja, katerega bi vodila občina v krajinskem parku, te zadeve seveda ni možno speljati, ker ti ne moreš nekih skupin, turistov, pa posameznikov voditi v krajinski park, od tega seveda tudi nekaj imeti. Če seveda ne spremeš odloka, ne spremeš tudi ureditvenega načrta, upravljanja in jaz upam, da bomo se še v mesecu januarju sedli skupaj, se ponovno o tem pogovorili in seveda imam upanje, da za zadevo nadaljujemo. Kajti tukaj vidim priložnost ne samo za občino, občina je tista, ki ustvarja priložnosti, vidim tudi priložnosti za naš privatni sektor, dopolnilne dejavnosti, tiste, ki vidijo v tem priložnosti. Na zadnje pa tu gre tudi za kar nekaj nepovratnih sredstev, do katerih, kot smo prej govorila, je težko priti. In seveda upam, da bo prevladal razum in da bomo šli tako naprej, kot smo si zadevo zastavili. Eno je ustvarjanje priložnosti, drugo pa, da počrpamo ta nepovratna sredstva, s katerimi lahko mnoge zadeve premaknemo v tej smeri. No, zakaj pa je večina svetnikov bila proti? Kaj jih moti, kaj ni torej dorečeno še? Torej, argument, o katerih sem govoril takoj na začetke, tega, češ dobil sem odgovore, da se ne bo smelo kmetovati, da bodo naravovarstveniki z tem upravljali. Na moje vprašanje, kje to piše, torej strokovne podlage so bile predočene že lansko leto, odlok je bil pred nami v drugem branju, čeprav niti ene pripombe v vseh teh mesecih nisem dobil. Torej sem povabil svetnice in svetnike, da mi povejo, kje je to zapisano, torej da se to in to ne bo smelo, da bo to problem. Vendar konkretnih odgovorov ni bilo, tako da seveda jaz temi argumenti nisem bil zadovoljen, kajti sam, moram reči, pa tudi občinsko pravo, pa marsikdo drugi, smo v to vložili najmanj 2 leti intenzivnega dela. Prvo z delovno skupino, s katero smo si želeli predočiti, razjasniti, kaj to pomeni, drugo pa potem seveda tudi pred samimi svetniki. No, vse mi smo bili zraven, je bilo kar nekaj predstavitev v teh zadnjih letih, tako da je bilo vse natančno povedano in me prav čudi, ne, zakaj ja, je to šlo torej, tako kot je šlo. Zanimiva zadeva in kot sem rekel, jaz bom poskušal en delovni sestanek sklicati v mesecu januarju, kajte gre se za to, da pričakujemo v mesecu januarju vse iz prvega kmetijskega dela LASA odločbe,
torej to pomeni odločbe o tem, da so dodeljena sredstva, da se programi začnejo izvajati. Potem pričakujemo tudi premik na velikem okoljskem projektu skupaj s tremi občinami, Zavodom za varstvo narave, Mariborsko razvojno agencijo, ker imamo za odkupe zemljišč, ureditev pisarne, za animacijske točke predvidenih 480 tisoč evrov nepovratnih sredstev, financirano 100%. In če še torej pričakujemo drugi razpis LAS-a, kmetijski del, regionalni del, ker torej te okoljske ali pa tudi turistične in druge programe z že tem, kar je bilo vloženo, še lahko torej dodatno nadgradimo. Torej še so možnosti za dodatna nepovratna sredstva, možnosti za marsikoga. Občina je tu pripravljena in seveda tista, ki bi naj ustvarjale priložnosti. Jaz sem prepričan, da delamo v tej smeri, kajti sam sem potem na seji zadevo zapeljal v tako smer, da se nekaj, torej nastali, pričeli smo delati kot občina leta 2007, bili infrastrukturno in drugače zelo podhranjene, nam je uspelo marsikaj postoriti na infrastrukturi, torej kanalizacija, vodovod, šola, vrtec, tudi druge zadeve, ceste, ustvariti potem neke pogoje. Intenzivno smo delali na tem, da ustvarjamo pogoje za v coni, torej cono obrtno, smo speljali vse postopke, zemljišča čakajo, občina je pripravljena tudi tu dodatno vlagati, iščemo in investitorje, objavljamo vse posod, odeležujemo se sejmov, to je to drugi del. Tretji, zelo pomembno, pa na tem kmetijskem delu, dopolnilne dejavnosti, turizem. Torej, tudi tu smo intenzivno s tem štartali in jaz upam, da bomo spoznali, da je tu zopet naša priložnost, priložnost naših občank in občanov, kajti če gledamo statistiko, ne samo to, kar sem prej omenil, da je čedalje več ljudi v domovih, kjer mora občina prispevati del, statistično imamo v Spodnjem Podravju najstarejše strukturo prebivalstva, število prebivalstva se iz leta v leto zmanjšuje in seveda vse skupaj nas mora skrbeti, čeprav očitno država preveč ne skrbi, zato kaj se dogaja z obmejnimi, manj razvitimi območji, kaj se bo pri nas zgodilo za 10-20 let. Če se bo ta trend nadaljeval, se bojim, da bo do ta področja napol prazna. No, morda je sedaj to priložnost, da pa vseeno malo razložite vsem tistim, ki se torej pri vas na območju Krajinskega parka ukvarjajo s kmetijstvom, koliko bi jih torej to omejevalo? Glede, nič jih ne bi dodatno omejevalo. Vso področje Obrež, Grabe, Središče, naša občina južno od železnice je že pod Naturo 2000. Zdaj, samo Natura 2000 ima neke omejitve, ampak nekako to niso omejitve, ki bi do zdaj bilo koga omejevale pri uporabi teh kmetijskih zemljišč, seveda, ki jih je kar nekaj. Seveda je kmetijstvo pomembna dejavnost, tudi kar nekaj naših ljudi, naših kmetij živi iz tega. Torej, v samem strokovnih podlagah in pa potem v odloku ni nič dodatno več zapisano, kajti mi smo se za samo delovno skupino in tudi sem prepričan za svetnike jasno povedali, mi ne želimo Krajinskega parka imeti za to, da omejujemo nekoga ali naše občanke in občane preko tega, kar že zakon predvideva. Obenem pa seveda želimo, če spostavimo ta Krajinski park, to zadevo urediti tako, da bo kontrolirana, da bo seveda služila temu naši ponudbe, seveda ne samo reka Drava pa Krajinski park, tudi ostala ponudba dopolnilne dejavnosti gostinstva in seveda dodatnih omejitev ni. Sam zakon, ponovno pravim, tako je zakon o varstvu narave kot Natura 2000 že imate v svoji implementaciji vse zadeve, ki so za to potrebne. Torej, samo odlok o Krajinskem parku in pa strokovne podlage te zadeve dodatno ne omejujejo, ne prepovedujejo. No, vse tisto, kar smo torej zasledili in sledili na teh predstavitvah, se zdi kar navdihujoče, ne, vse to. Čudno, da so ljudje torej proti, ne, in da jih več ne pride, ko se je to vse tolmačilo tako, kot je treba. Glejte, kot smo že rekla, mi smo intenzivno delali 2-3 leta, ne samo z delovno skupino. Primer, v letu 2016 smo imeli iz Biotehniške fakultete z Ljubljane preko projekta Pegasus, 5 študentk na magistrskem študiju, ki so nekako raziskale našo področje, se tako izrazim.
izsledki te študije so bili predstavljeni predlansko leto oktobra tudi v dvorani Sokolana in moram reči zanimiva zadeva nekoga, ki pride iz več, pet od njih nikoli ni bilo v središču Podrave. One so izvedle eno anketo tako med ljudmi, s tistimi, ki so že recimo v pokoju, pa tisti, ki se bavijo s kmetijstvom, s dopolnilnimi dejavnostmi in napravila eno zanimivo, jaz bi rekel, enodnevno shemo, kaj one kot tiste, ki so prišle od nekod, vidijo v središču Brave na osnovi anket, na osnovi naravnih, kulturnih danosti, možnosti in nastala je zelo zanimiva zadeva, torej kaj početi v središču en dan, ne? In kot vedno, kot marsikdaj rečemo, ne, dosti krat sami ne vidimo, kaj imamo. Mora priti nekdo, da ti pokaže, da ti pove, glej, kaj pa ti imaš. Ne. In seveda tudi ta študija leta 2016 je v nadgradnji z predstavitvijo, javno predstavitvijo lani oktobra v Sokolani, ko smo imeli goste iz drugih krajinskih parkov in od drugod, predstavila ravno to, kakšne so naše možnosti. Seveda od nas je zdaj odvisno, ali bomo jih izkoristili, ali bomo jih znali izkoristiti in bomo jih seveda obrnili sebi v prid. No, vsekakor je krajinski park, vsaj nekaterim se nam je tako zdelo velika priložnost, bi bil torej za občino Središče ob Dravi. Ne? Kakšni pa so postopki sedaj torej končno, da se pride do tega? Se pravi, ta odlok je potrebno sprejeti? Tako je, torej bilo je zamišljeno tako po korakih, seveda mi nismo zadeve forsirali, kot smo že veliko krat omenila, zadeva je tekla v razpravi v delovni skupini vsaj dve leti intenzivno. Potem smo prišli s prvim branjem odloka, torej v primeru sprejema odloka sledi potem ureditveni upravljalski načrt, ki ga pripravi občina, ki bi seveda te zadeve vodila. In se potem seveda preko tega razvijajo programe. Jasno pa je, da nekaj, da ti ne moreš sedaj ob reki Dravi, za katero so seveda meni jasno naše občanke in občani tudi sam zelo vezani skozi celotno zgodovino tudi danes. Če nekaj razvijaš, če nekaj nekomu ponujaš, v same take ohranjene narave ne moreš se izpuščati nekontrolirano neke večje ali manjše skupine. To mora biti seveda organizirano, morajo biti določene in seveda tudi sam odlok, pa vse strokovne podlage se to predvidevale. Tako da seveda zadeva bi se dobesedno tudi z razpisi, ki smo jih omenila, tako LASA, tako ta okoljski projekt, nadaljevale stopnico po stopnico. Imamo pa tudi v programih LASA z občino Ormož, Sveti Tomaž, predvideni razvoj strategije, tako na področju recimo dopolnilne dejavnosti, turistične ponudbe, ki bi se zdaj ob ugodnem razpletu začele že delavnice skozi to zimo in seveda to zadevo je treba graditi korak po korak. Kot pa sem tudi sam povedal na javne predstavitve meseca oktobra, in tudi vedno o predstavitvi krajinskega parka, da je seveda občina lahko ustvari možnosti skozi različne razpise pridobi zelo dosti nepovratnih sredstev tako za tako imenovani mehki del projektov in tako imenovani trdi del projektov, torej oprema, tudi druge zadeve, vendar morajo v tem prepoznati priložnost tudi naše občanke in občane, predvsem tisti privatni sektor, kmetijski, gostinski, dopolnilne dejavnosti, kjer se seveda morajo to prepoznati, biti iti tudi v kakšen razpis, tudi kaj razkirati, kaj vložiti in se seveda truditi. Vemo, da seveda zadeve na lahek način danes ne pridejo. Ne? In tukaj mogoče, kar smo že mogoče vsa leta malo ponavljamo, vidim tisto premalo neke odločnosti, malo nekega podjetniškega duha, da bi več tega razvoja v tej smeri šlo ne samo v naši občini, tudi v naši okolici. Ne. Mogoče smo tu še preveč tisto, kako rečemo po domače zihraške, ali pa pričakujemo, ne vem, da pa je občina tista, ki bo nekomu vse omogočila, pa vse vodila, mi pa bomo samo prišli pa, ne vem, uživali nekaj. To je malo mogoče na pamet. Ja, to so zadeve, ki seveda rabijo čas, ne? Leta, da se uveljavi vse skupaj in uteče. Vsekakor, kot smo rekla, ne samo krajinski park, tudi vse drugo. Gre neki korak po korak
kjer nekako skozi razpravo, skozi akte se zadeva sprejema, se pelja in se poskuša seveda za, ne samo za občino, tudi za območje, pridobiti neke prednosti, neke dodane vrednosti, kajti ponovno pravim, demografska slika, statistična slika za naše področje je sila neugodna. Kakšna je površina Krajinskega parka? Površina Krajinskega parka je nekaj čez 400 hektarjev, 470, od tega je polovica v same reke Drave, to je tisto prvo strožje območje, drugače pa je širše območje tisti plavni del reke Drave. Torej, pomembno je povedati tudi, da ob same razprave, ob sprejemu, tekle neke razprave, češ, mi pa zdaj tam ne bomo smeli graditi, pa ne bomo smeli ono, pa bomo smeli drugo, ne. Čudi me izjave ljudi, ki dobro vejo, da je to poplavno območje, ker tako z prostorskimi plani, kot tudi fizično ni smiselno ničesar graditi. Torej, vi tam, kjer reka Drava dvakrat, trikrat, petkrat na leto prestopi svoje bregove, vi ne morete, niti ne smete, niti ne morete graditi niti enostavnih, niti drugih objektov. Torej, vse razprave in, če bi tako rekel, argumenti me v nobenem delu niti malo niso prepričali. No in kaj bi lahko bilo torej ozadje? Ja, zdaj, seveda, po moje neki strah, da se ne bo smelo kmetovati, kako bodo naši kmetici, če se tako izrazim, reagirali, ampak ponovno pravim, je odvečen, kajte, tisti, kjer si je sogradivo, ki je bilo predstavljeno v 2-3 letih, prebral, iz tega je jasno, da seveda nikomor dodatno nič ne prepovedujemo. Dobro, malo sva kar posvetila časa Krajinskemu parku in zdi se mi prav tako, glede na to, da pač tukaj na tem našem koncu verjetno je edina perspektiva turizem, ne, in se najbrž splača delati na tem, ne. Vsekakor, gledajte, kar se tiče, če gledamo statistiko nezaposlenih iz naših treh občinah upravne enote, ta še sicer ni nekako kritična. Ampak glede na to, da se nam pa tudi mladi ali pa mnogi odhajajo iz občin, kot smo prej rekla, je ta slika sila slaba. Ne? In če ne bo pogojev, če ne bo nekaj od tega, da nekoga ali privabi ali ga pripelje k temu, da bo tu nekaj razvijal, da bo ostal, potem seveda se sprašujem, kaj bo za 10-20 let na našem področju. Imamo pa seveda danosti, ki jih mogoče res premalo vidimo, kot smo prej rekla. Tisti, ki pridejo drugod, res vidijo, kaj imamo, znajo to ceniti in to bi nam moral biti tisti naš adut, na katerem bi gradili. Ker je težko je pričakovati, da bo tu na našem področju zrasla neka tovarna, neka fabrika, ki bo kar naenkrat 200-300 ljudi zaposlila. Ne? Zaenkrat, če imamo cestne povezave, so slabe. Vemo, da se ta neka pobuda, da bi se končno pričela ta cesta Ormož-Ptuj graditi, ki bi pomenila neke zadeve, pa še marsikaj manjka. Torej, graditi na tistem, kar imaš, tisto, kar je mogoče nerealno, to je potem slabo, če se oprimeš tega, kar pa je seveda skoraj nerealno. Koliko vas je sedaj občanov oziroma prebivalcev občine? Ja, se to zmanjšalo številka? Seveda se zmanjšalo število. Glejte, po nekih statističnih podatkih, ki so zanimivi tudi sam večkrat za občinsko upravo, ko pridobivamo neke uradne podatke, se mnenja, da me zelo čudi te različni podatke. Seveda ob leta 2007, ko je občina počela delovati, nas je bilo okoli 2307 po statističnih podatkih. Sedaj po nekaterih nekaj čez 1100, po nekaterih pod 1100, po nekaterih zadnjih pa celo pod 2000. Tako da seveda smo se malo pogovarjali z našo občinsko pravo, da bomo res poskušali zdaj v januarju pridobiti neke statistične podatke zadnje, katero število je dejansko tisto, ki pa ga, ne vem, statistični rat ali država vode, število prebivalcev, vsekakor pa je padlo. Ne? Že samo število rojstev in umrlih jasno kaže in migracije, torej nekateri pridejo, nekateri odidejo, da je to število, ta negativni prirast je iz leta v leto prisoten. No se čuti torej odseljevanje mladih? Ja, seveda se čuti že skozi statistiko, o kateri sem govoril. Ne? Zdaj seveda vidimo, nekateri dobivajo tu priložnosti v neposredni bližini, nekaj tudi seveda pri naših gospodarstvenikih, nekaj tudi Maribor, Ljubljana,
tujina, imamo kar tudi nekaj dnevnih migrantov, ki jih osebno poznam, ki hodijo v Avstrijo, pa seveda potem ta migracija, ne? Eni se priselijo, eni se odselijo, seveda ljudi iščejo priložnosti tam, kjer smatrajo, da bo jim boljše, pa da dosežejo mogoče tisto, kar so se zastavili. No in kje recimo vašo občino vidite v budućnosti? Ne? Žal mi je, oziroma človek bi pričakoval, da se ena takšna obmejna občina, kot ste vi, vseeno hitreje recimo razvija, da država podpira recimo, ne? Ampak žal je kar pozabila na nas tukaj. Glejte, ne vem koliko vam je poznano, sveda ne vem, da je bil sprejet prvi zakon o tako imenem enakomernem razvoju države Slovenije. Ta zakon je bil velikokrat noveliran. Zakon predvideva res, da bi nekako ta manj razvita obmejna področja imela dodatne možnosti torej pri pridobivanju denarja, prednost pri razpisih, da bi država skrbela za njih. Glejte, od tega se ne uresničuje nič. Ne? Zdaj, tisti pomorski zakon vemo, o tem ne bomo govorila, kam je tista zadeva šla. To je bila neka dodatna možnost, čeprav v naši upravni enoti nobena firma, pa posamezniki, pa tudi občine niso imele nobene koristi, dobesedno ne. Drugače pa torej je to samo zadeva na papirju. Kje vidim našo občino? Glede, jasno je nekaj, vse je odvisno od nas. Prečakovati, da bo nam država, da bo nam vlada, da bodo nam posamezna ministrstva reševala problematiko, to je utopija, jaz pravim. Glejte, par mesecev nazaj zopet so popravili zakon o financiranju glavnega mesta, čeprav nam občine torej dodali kar lepo vsoto glavnemu mestu, ki je tako že na nekih 137% evropskega povprečja. Popravili so jim torej glavarino, če bi rekli po naše, nam tega ne popravljajo. Torej, predvsem na lastne moči, lastne danosti, lastne možnosti, če bomo jih znali izkoristiti. Pričakovati, da bo nam nekdo drug reševal naše probleme, da bo nekdo drug skrbel za nas, to ni realno. Sami moramo poskrbeti za sebe, pa videti priložnosti, pa poskušati jih izkoristiti. No, vam kot županu se tudi letos izteka tretji mandat, ne? Ste še vedno tako zagnani, kot ste bili na začetki, ali vas je vse skupaj dotolklo in morda tudi marsikaj razočaralo, kar se dogaja v tej naši ljubi državi? Zdaj, idej je v glavi še veliko. Ne? Nekako vidite, da smo vsi skupaj občinsko prava, tudi jaz, če tako se izrazim, vedno v pogonu, vedno smo dosegljivi tako občanka in občanom, vedno iščemo neke nove možnosti, razpise, zadeve. Je še veliko idej, seveda pa smo v veliki meri tudi mi odvisni od države, od aktualne oblasti, od financ in seveda tukaj bomo potem videli, kam se bo zadeva seveda odvijala. Ja, kot ste rekli, letos so lokalne volitve, sicer po novem zakonu v drugi polovici novembra. Kakšne bodo moje ali tudi odločitve koga drugih, to bomo še videli. Zdaj smo seveda začeli leto 2018 in seveda del po del je potrebno sprevajati tako tiste zastavljene načrte, proračune, veliko zadev nas čaka in kar naprej. Ni zdaj nekega razmišljanja o tem, ali na lokalne volitve, ali ne, vsaj pri meni ne. No, daleč je še do tega. Tako. No, vsaj sedaj tako izgleda, ampak vprašanje je bilo drugače zamišljeno, ne? Glede na to, da se vam izteka tretji mandat, se vam zdi, da je boljše recimo sedaj, kot je bilo na začetku, se vam zdi, da ste naredili to, kar ste si recimo zastavili takrat, ko ste kandidirali prvič. Pravzaprav je bilo, ne, veliko dela postavljeno. No, vsekakor, gledajte, vsi skupaj moramo, tudi jaz osebno, sem zadovoljen za tem, kar smo upravili v slabih treh mandatih. Če pogledamo stanje 1.1.2007, tako infrastrukturno, tako projektno, razpolaganje z nekimi sredstvi, je ta slika seveda čisto drugačna. Ne? Že če pogledamo samo, bi rekla, višino sredstev vloženi v investicije, v infrastrukturo, vse druge zadeve, gre za številko
pri povprečno 2100 prebivalcih med 16 do 17 milijonov, ne, od tega čez 10 milijonov nepovratnih sredstev in seveda smo bili uspešni. Čeprav smo leta 2007, ko smo štartali, ugotovili, ni nobenega projekta, samo edina zasnova za šolo je bila, katero smo pograbili, naredili, šli na razpis. Ja, so bili kar dobre premike, vsi skupaj, dobro sodelovanje je bilo tako z občinskim svetom, tudi ljudje so bili ob raznih investicijah zelo razumevajoče, kar je zelo pomembno. Dobro smo skup držali in seveda to je rezultiralo na to, da smo vseeno pa kar nekaj uspeli postoriti do sedaj. Ponovno pa pravim, vse skupaj od nas, vse skupaj odvisno, kam bo naš razvoj, naša zadeva v celotno boče, ni samo zdaj to občina Ormož, pa središče ob Dravi, pa Sveti Tomaž, tudi ostale, kam bo seveda naš razvoj pa naše zadeve šle v kateri smeri. V veliki meri, ponovno pravim, je odvisno od nas samih. In kaj bo prvi korak v letošnjem letu v vaši občini? Ja, vsekakor že imamo z našo direktico občinske uprave, tudi z občinsko upravo smo se že pogovarjali, imamo kar nekaj zadev, odloke, določene odloka moramo spremeniti, začele bodo se odmeritve nekaterih zemljišč, tudi odkupe, seveda, da naredimo tudi že neke načrte za tisto, kar bomo letos izvajali, kulturni dom Obreš, Vežica, par manjši zadev, tako da se zadeve se korak po korak seveda že pripravljajo, vidimo, čas bo zelo hitro odletel in seveda pravočasno je vse postopke potrebno začeti in jih potem tudi končati. Gospod Jurij Borko, veliko uspeha vam želimo pri vodenju še naprej, čestitke za vso opravljeno delo. Hvala lepa, da ste si vzeli čas, verjamem, da vas baše, ne, glede na to, kar vse je treba postoriti. Kljub temu pa upam, da bo šlo tako dobro dalje, kot je šlo do sedaj. Hvala lepa. Hvala vam za povabilo in seveda še naprej želim tako dobrega sodelovanja tako z kabelsko televizijo Ormož, tudi z drugimi mediji in pa seveda z občino Ormož, občino Sveti Tomaž in seveda ostalimi, ki nekako se trudimo pa poskušamo biti čim boljši za to, da seveda našim občankam in občanom ustvarimo neke dobre pogoje. Tako da hvala za povabilo še enkrat. Srečno. Srečno. Tako, spoštovane gledalke in gledalci, hvala lepa za pozornost. Bodite z nami tudi seveda čez teden dni. Lepo pozdravljeni.